Luka je na načrtovalnem vikendu. Za nimi je že preverba lanskega leta, analiza njihovega stega. Preverili so svoj strateški načrt, si zastavili cilje in namen skautskega leta. Bili so pridni. Čaka jih le še delitev dela. Ob samem načrtovanju si je Luka že zabeležil stvari, ki bi jih rad počel. Vidi se v kar nekaj stvareh. Le kaj od tega bi izbral? V čem vidi izziv? Zakaj lahko sprejme odgovornost? Kot lansko leto bo tudi letos vodil svojo vejo. Svoje naloge želi sprejeti odgovorno. Ve, da si morajo v skvoju delo razdeliti, zato že vnaprej razmišlja, kje bi lahko prispeval sam. Glede na svoje dosedanje izkušnje približno ve, kdaj in koliko časa si lahko vzame, zato se na podlagi tega odloči, zakaj bi se javil letošnje leto. Že lansko leto je opazil, da je tak način zelo dober. Tako vsak prevzame nekaj. Če se le da, nekaj takega, kar mu je všeč, kjer vidi izziv in nalogo odgovorno opravi. Tudi v skvoju se zaradi tega bolje razumejo. Še par tednov in novo leto z nadebudnimi otroki vred bo tu. Delovno bo, a tudi polno novih norih dogodivščin.